Ko sem bil otrok, so tu živeli zmaji. O mogočni mrki letalci, ki so gnezdili na pečinah kot orjaške strašne ptice. Pa majhni rjavi zmaji, ki so v tropih spretno lovili miši in podgane. Nezaslišano orjaški morski zmaji, vsaj 20-krat večji od sinjega kita. Eni pravijo, da so se vrnili v morje in za njimi ni ostal niti čekan, da bi se jih spominjali. Drugi pa, da so bili od nekdaj le ljudske čenče. Meni je prav, naj kar mislijo tako. Spomniš? Ne bojta se. Ja, tudi jaz sem te vesel, mali. Sej očeta ne bo pojedel. Kako ti kaj služi tvoj rep? Verjetno bi ga moral malo podmazati in malo primiti. V redu je, poznata se. Nehaj. Pridita. Pojdita, sej ne bo nič. Pridita. Nič vama ne bo. Iztegni roko. Takole. Takole, ja. Naj se sam približa. Legenda pravi, da ko se tresejo tla ali iz zemlje bruha lava, zmaji sporočajo, da so še tukaj. In čakajo, da stuhtamo, kako naj živimo skupaj. Ja, svet verjame, da zmajev ni več, če so sploh kdaj obstajali. Toda mi, gumbci, poznamo resnico. Skrivnost bomo varovali, dokler ne napoči čas, ko se bodo lahko v miru vrnili. Kako izuriti svojega zmaja 3. Skriti svet.